Živijo tukaj Valentin. Danes vam bom razložil nekaj glede čustev in občutkov. In sicer, kako nastanejo dobri in slabi občutki oziroma kako si jih mi sami ustvarimo. Nekateri pravijo oziroma v družbi je sprejeto prepričanje, da je čustvovanje nekaj povsem človeškega. Da so čustva tisto, kar nas ločijo od živali. Da smo mi ljudje nekaj več, nekaj boljši od živali, zato ker smo tako inteligentni, tako razviti. Vendar, če pogledamo malce po svetu, vidimo, da se med seboj pobijamo, da povzročamo vojne, lakote, izsiljevanje, pomanjkanje in pohlep in podobna čustva, jeza, zavist, sovraštvo so del našega vsakdana. Zakaj torej škodimo sebi in drugim? Namesto, da bi si medsebojno pomagali in si ustvarili raj na zemlji. Tukaj je vzrok v tem, da smo odvisni od naših čustev in občutkov. Čustva in občutki so energija, so energetsko gibanje, ki ga začutimo v sebi. Je neka sprememba notranjega stanja. Nismo več v notranjem miru, v notranji stabilnosti, ampak pride nekaj, kar nas prevzame in potem nas ta energija vodi. Vodi nas v stanja, v nezaželena stanja, ko drugim povzročamo trpljenje, ko smo postanemo nasilni do drugih. Kljub temu, da vemo, da to ni v redu, nismo zmožni delovati po zdravi pameti. Praktično postanemo obsedeni, postanemo kot robot, kot zombi. Nekdo nas prevzame, nam vtisne, usadi nek program in ta program prevzame naše obnašanje, naše vedenje do drugih. Nismo več zmožni nadzorovati samega sebe, svojega obnašanja in voditi samega sebe, svojih besed in svojih dejanj tako, da bi drugim povzročali samo zaželjena stanja, torej da drugim ne povzročamo fizičnih bolečin. Zdaj vam bom razložil, kako mi dopuščamo, da se te občutki ustvarjajo v nas. Vsa ta energetska gibanja se vedno ustvarimo sami z našim privoljenjem. Lahko je to privoljenje zavedno ali nezavedno. Večinoma je to nezavedno, torej privolimo vendar na neki ravni, ki se jo ne zavedamo in potem sami sebe pričnemo slepiti, da pravzaprav mi nismo odgovorni za naša dejanja. Prelagamo odgovornost na druge, na nekaj izven nas. Vendar v resnici to ni res. Vedno smo mi sami odgovorni za vse, kar dopuščamo v življenju. Pa naj si bo to zavedno ali nezavedno. Razlika v zavednem je samo to, da se mi zavedamo, da smo to storili in da smo mi odgovorni. Nezavedno pa pomeni, da se še nismo zavedali tega, torej da smo potlačili to nekam v svojo podzavest, v svojo notranjost. In to naše zavračanje odgovornosti nam povzroča probleme, nam povzroča misli in občutke, ki nas lovijo, ki nas preganjajo in ki nam povzročajo probleme in tudi fizične bolečine in bolezni v našem življenju. Sedaj vam bom prikazal en primer, kako povzročamo oziroma si proizvajamo
občutke in čustva, torej ta energetska gibanja. Najprej moramo sprejeti nek program, neko prepričanje. Recimo, da sem nekje od nekega prijatelja slišal, da mi je rekel, zelene žabice so grde. In to prepričanje sem sprejel v sebe, brez da bi o tem razmislil, ali je ta definicija resnična ali ni. Recimo, kakšne so lahko definicije? Definicije so lahko take, da opisujejo neko splošno sprejete opise. Če recimo rečem, žabica je zelena. Recimo, da imam ob sebi zeleno žabico. Pravzaprav to ni žabica, to je pač glineni kip žabice, če smo najbolj natančni. Že v tem se razlikuje, ker recimo starši otrokom pokažejo sliko žabice ali risbo žabice in potem rečejo, to je žabica. To pravzaprav ni žabica, to je kip žabice, to je slika žabice. Torej, starši že na ta način, ko otroku pokažejo sliko in rečejo, to je žival, že s tem zavajajo otroka. Kajti resnično bi bilo, če bi otrok dobil pravo fizično izkušnjo z žabico, torej z živim bitjem, da bi jo prijel v roke, občutil na prstih njeno strukturo kože, temperaturo in tako naprej. Glas, ki ga vdaja. To je resnično učenje, kako lahko starši otroka učijo, kaj so resnične zadeve na tem svetu. Ker pa se učimo na ta način, da povezujemo, vzpostavljamo asociacije med sliko in med besedo, potem nismo več zmožni dojemanja realnosti. Zato, ker je za nas postane vse eno, ali je to slika, ali je neko resnično živo bitje. Ravno zaradi tega dopuščamo in sprejemamo pobijanje, zaradi tega gredo recimo vojaki v vojsko in pobijajo druge, zato ker se ne zavedajo, da na drugi strani so živa bitja prav tako, kot so oni sami. Oni vidijo samo slike. In podobno recimo vojaško izobraževanje se izvaja na ta način, da najprej učijo vojake streljati v tarče, ki so v obliki ljudi. In na ta način se vojaki programirajo, da streljanje v neko sliko ni nič slabega, da s tem ne povzročaš nobenega trpljenja, nobene bolečine. In potem, ko vojaki odidejo v boj in ko začenjajo streljati prave, žive ljudi in ko se ta potem šele počasi začnejo dojemati, da povzročajo drugim praktično bolečine in da s tem praktično škodijo tudi sami sebi, ker smo vsi del tega stvarstva, vsi smo del enosti, celotne realnosti. In takšne asociacije so odgovorne za to, da mi počnemo stvari na ta način, da škodimo sebi in drugim. Zdaj vam bom pokazal še en problem neke definicije oziroma kako si mi dovolimo, da nas čustva vodijo. Recimo, prva stvar, ki se jo potrebno zavedati, je to, da smo vsi del enosti, da smo vsi del tega sveta, del stvarstva. In da vse je, recimo, božansko, vse, kar obstaja, je delček Boga. Mi smo delček Boga in vse, kar je, je Bog, vse skupaj.
če že ravno uporabljamo to besedo. Mi se sicer izogibamo uporabiti te besede, zato ker je zelo religiozno obarvana in si ljudje po to besedo marsikaj predstavljajo. Torej, resnično je to, da je vsak delec nas in vse, kar doživljamo izven sebe, enako vredno. Ničesar ni bolj pomembno ali manj pomembno. Vse je enako v smislu vrednosti in v smislu tega, da je enako deležno občudovanja ali oziroma sprejemanja. Potem pa se mi ustvarjamo določene definicije in delimo in povzročamo razlikovanje. Nekaj definiramo kot boljše, nekaj kot slabše, nekaj kot lepše, nekaj kot grše. In na ta način povzročamo trenje med našimi definicijami in realnostjo, ker nič ni bolj ali manj vredno kot to, kot je. Mi z našimi definicijami preko našega uma povzročamo neenakopravnost. In ta neenakopravnost povzroča v nas trenje, energetsko gibanje, ki ga mi imenujemo kot čustva in občutki. In ta čustva in občutke delimo na prijetne in neprijetne, na pozitivne in negativne. In odvisno je od tega, kakšno merilo si prevzamemo, po kakšnem merilu, ki smo ga mi sami sprejeli, delimo realnost na dobro in slabo, lepo in grdo. Recimo takole. Da sem sprejel od prijatelja definicijo, da je želena žabica lepa. In sedaj delujem po tem programu. To prepričanje imam v sebi, postane del mene. In sedaj, ko pridem v stik z lepo, z želeno žabico, si rečem, ta želena žabica je pa lepa. In sedaj se v meni vzbujajo, oziroma sam povzročim občutke občudovanja, ljubezni, radosti. Žabica, kako si lepa, rad te imam. Ti si sonček mojega življenja, radost, ne morem živeti brez tebe. Joj, ljubim te, obožujem te in tako naprej. In sedaj recimo, če mi moj prijatelj reče nekaj drugega, in sicer, da je zelena žabica grda. In sedaj sem sprejel to definicijo v sebe. In ko se srečam zopet z zeleno žabico, vidim zeleno žabico in reagiram. Kakšna grda žabica, blek, fuj, stran, nočem te, izgini. In v sebi povzročam občutke zavračanja, gnusobe, jeze, sovraštva. In to je celotni del zgodbe. Torej, jaz sem tisti, ki sprejmem definicijo, ki to realnost presojam na dobro in slabo, lepo in grdo. In dokler presojam, nisem zmožen dojeti te realnosti tako, kot je. Kaj je to? To je kipec. Obarvan, oblikovan, se pravi kos gline, materijala, ki je oblikovan v obliki žabice. In moj um enači to sliko za žabico, kar ni res. In potem še reagiram na osnovi tega, ali je ta žabica zelena ali druge barve in si povzročam lepe ali slabe občutke. Torej, cilj je, da postanemo notranje stabilni in da delujemo po zdravi pameti, zato je nujno, da si odpustimo vse definicije, ki delijo to realnost na slabo in grdo, na podobne polarne definicije. Hvala.